Ponovno pozdravljeni. Z nami sta še vedno dr. Igor Lukšič in magister Bernard Brščič, ukvarjamo pa se s povolilno matematiko. Zdaj, ti si, Bernard, v prvem delu oddaje enkrat omenil, ne, da recimo neka koalicija, ki bi imela 58-59 glasov v državnem zboru, ne, tako rekoč ustavodajno večino, da to bi bila neka trdna koalicija. Ampak zdaj v zadnjem času imamo bolj izkušnje s temi koalicijami, Igor, ki imajo tako ene, dva, tri glasove sam večine. Ne. Ti imaš izkušnjo recimo eno neposredno, pa še eno bolj posredno iz dveh takih vlad. Koliko je recimo naporno za take vlade, ki nimajo neke jasne, trdne večine, ki so odvisne, kot si ti rekel že prej, od nekih mehnih strank, koliko je recimo naporno za njih pač sploh vladati? Ja, zelo naporno, še zlasti takrat, ko nameravajo narediti kakšen preskok, ko nameravajo narediti nekaj, kar ni v nekaj, mislim, se ni redilo v javnosti že dlje časa in javnost tega na nek način ne podpira, čeprav se pol izkazuje, da bi to bilo dobro za državo. Mhm. Takrat je problem in takrat zlasti manjše stranke začnejo koketirati z javnostjo, z morebitnim naslednjim volilnim rezultatom in takrat je pol težko karkoli spela. Tako recimo Pahorjeva vlada ni naredila zdravstvene reforme, uh-huh. kljub temu, da je imela to dvakrat že na mizi in namesto, da bi takrat šli v neko finale in zaključek, ne se je šlo v javno obračunavanje ja. S privatizacijo in tako naprej. Ne? Je pa naredila recimo pokojninsko reformo, ki je pa padla na referendumu, ker je koalicijske stranke niso podpirale v referendumski kampanji, recimo. Ne? Ja, ja, ja. Tako da, a veste, tudi to, ko smo prej govorili, ne, 46 glasov ali pa 50 in tako naprej, samo po sebi ne pomeni nič, ker na slovenskem nimaš trdne večine glede prioritet države. Če bi mi imeli neko večino, saj, mislim, večino, ne, neko, recimo, minimalno zgodbo, ki bi se preslikalo v parlament s 30 do 40 glasovi, ki bi bilo jasno, kaj z državo, bi na to ti lahko lepo stranke in posamične projekte in potem oblikoval neko parlamentarno večino za to ali ono rešitev. Ampak ker tega nimaš, niti glede, ne vem, 1% mogoče, kar zadeva slovenskega jezika, ne, to... Recimo, da obstaja nekaj, kar bi se branilo. Karkoli drugega je pa že velik problem. In ker o tem nimamo enotnosti, je potem pravzaprav možno ne, zmeraj tekmovati na novo, katera stranka bo prišla v parlament, kakšen bo njen program, oziroma ta program sploh ni pomemben. In v takih razmerah je tudi, ko prideš na oblast, tudi ko imaš 30% glasov, ne mogoče vladati. Uh-huh. Recimo, če pogledamo to... večino, ki jo je zdaj imela stranka Mira Cerarja, ne, ta večina ni bila operativna, to je bil njen problem. Kaj ti pomaga tam 34 ali 36 glasov v tvoji ja, 36 stranki, na začetku, če ja. Ti glasovi ne vejo, pa ne znajo niti tipke stisniti, ne, da rabijo eno leto, da se učijo to in potem glih, ko se ne učijo vlagati zakone, konc mandata. Pa med sabo se ne poznajo, ne? Ja, skratka, tle na slovenskem imamo velik problem. In to, kar je prej Bernard govoril, to so problemi. Ne? Mhm. Dobro, zdaj, ko si omenil, Igor, program, preden damo Bernardu besedo, predlagam, da pogledamo, kaj v svojem programu pravi Marjan Šarec. Predsednike strank, ne, a bi šli v koalicijo z vami? Pravijo, da ne vedo, ker ne poznajo vašega programa. Zdaj, kot da se stranke pri nas tudi povezujejo zaradi programe točno in vsebine. Točno tako. Tudi jaz njihovega ne poznam in to je samo neka fama. Zdaj, mi trije, ki smo malo starejšega političnega datuma, ne, če se milo izrazim, se verjetno križamo zdaj ob teh izjavah. Ne. Se pravi, noben ne pozna nobenega programa od drugega in to je sam neka fama. Vidva pa razlagata, da je tisto, kar je ključno, je programska koalicija, ki bo to državo potegnala naprej. Ne. Bernard... Samo da se razumemo, Aljuš, pardon, ne, da se razumemo, tle ne gre za pisan program, ne, razumem, ja. S katerim ti mahaš pred volitvami. Vsebina, za katerim stojijo tudi ljudje, za katerim stoji neka izkušnja, neki intelektualni aparat in poznavanje tega, kaj Slovenija lahko skupaj s koalicijskimi partnerji recimo v svetu naredi. To je ključno. Kaj je pravzaprav slovenski potencial, ne, na katerega se, s katerim, ki ga ti pravzaprav ponujaš državi v realizacijo. Ne. To je ta program. Je ne tisto, kar gospoda, ti napišeš. Ja. Ne, ker to, o čemer Šarc govori,
Ja. Ne, on misli, da je program nekaj, kar je napisano in on ni njihovega program prebral. Ne. Ti poznaš to, kaj je recimo SDS. Ti se imaš, to me skrbi, on očitno ne ve, ne? Se ja. Pravi, da ne ve, ne? In pravi, ja, da ni čudno, da oni ne vejo za njega, ker on tudi ne ve za njih, ne? Zdaj, Bernard, če recimo Janez Janši uspe veliki met, zmaga na volitvah, se pravi relativna večina, s kom lahko on sestavi koalicijo, ker vemo, da tis hip, ko bi se to zgodilo, naslednji dan bi ga vsi začeli rušiti in mediji in tranzicijska levica tako naprej, s kom lahko on sestavi neko vlado, ki bi mu zagotavljala, da bo pač mandat oddelo do konca? Težko vprašanje. Ključno vprašanje je, kje je stekleni strop, če ga je sposoben prebit, se pravi ponoviti rezultat bodi si iz leta 2004, bodi si iz leta 2008, se pravi reda velikosti okoli 300 tisoč glasov, kar bi mu zagotovilo tam med 28 in 30 poslancev. V takem primeru sem zelo prepričan, da bi se zelo hitro našli voljni koalicijski partneri. Spomni se tega krjavla Karla Rjavca. Se pravi, sploh dvoma v tem nimam. Je pa res seveda, da je ključen problem Slovenije koalicija statusa quo. Ne? Da je praktično dve tretjine ali pa morda celo tri četrtine političnega volilnega telesa v bistvu nenaklonjenih spremembam. Se pravi, in zato potem volijo takšne ljudi, kot je Miro Cerar, katerega program je nakup BMW-ja 740 XD, vozakanje, letanje z Falconom, uživanje v kabinetnih priležnicah. A veš, to z vodenjem države nima nobene zveze, se izpoje sicer v enem mandatu, ampak tak način politika imponira slovenskemu volivcu. Se pravi, politika, ki ima težave zjutraj, ko vstane, izbrati barvo nogavic ali pa si zavezati kravato, se odločiti, ali bo spil macchiato ali kapučino. In taki ljudje nam vladajo, se pravi nesposobni sprejemanja odločitev, ne samo nesposobni, ampak niti ne vejo, kam bi ta država morala jeti, manjka jim diagnoza, manjka jim anamneza slovenske bolezni in potem se ne čuditi, če praktično cela država v prostem teku. Tisto, kar mene pravzaprav zanima za leto 2018, je to, ali bodo volivci ponovili v bistvu to zgodbo z tatovi teles, se pravi temi akteri globoke države, ki vsak 3-4 leta, kakor so volitve, v bistvu vzamejo eno institucijo, jo potem izpraznijo, pocuzajo in odvržejo in dobijo novo telo. To se je zgodilo, to se dogaja od ZSMS, LDS, potem stranke Zares, Pozitivna Slovenija, Državljanska lista, zdaj SMC in zdi se, da ob vsej podpori tega medijskega aparata, da bo morda uspelo to stranki Marjana Šarca. Vzorec je isti, akterji v ozadju so isti, zdaj pa tisto, da se Slovenci zbudijo, da užijejo rdečo tabletko, da je ta politika pravzaprav nek marionetni teater in da je potrebno takšni politiki po mojem pokazati rdeč karton. Enostavno ne se jeti več te igre, teh novih obrazov, nikakršnih programov, ker v bistvu tisti isti imenovalec je bil recimo v zadnjih treh volitvah od Zorana Jankovića, Mira Cerarja, do zdaj Marjana Šarca, se pravi, da nekaj novega, pri čemer so pa idejno, pa ne samo v ideološkem smislu, ampak enostavno, da niso sposobni artikulirati,
kam naj ta država gre. In zato smo potem v nekem praznem teku, v statusu quo, sej mogoče se pa jaz motam, pa ta država ne potrebuje sprememb, pa nadaljujemo okay. tako, kot smo zastavili. Ja. Igor, zakaj se to dogaja recimo tem etabliranim strankam, kot sta SDS, SD, da takoj, ko se pojavi nova stranka, ima začne podpora padati? Ja, zaradi tega, ker večina oziroma ta zlata sredina, kot je rekel Kidrič ne, v začetku 40-ih let, ko so delali Svobodilno fronto, je oprezno ritniška. Ne. Tam sem imel OF, pa sem imel OR, oprezne riti. Ampak to ni bilo novo. Ne. To je bilo že v začetku, ko so se začele volitve, ali pa recimo malo bolj napolno, v začetku 20. stoletja, tam 1900 do 1914, že takrat je ta sredinski del, liberalno sredinski del, na vsake volitve šel z novo stranko, z novimi imeni. Se pravi, mi imamo problem, da ta recimo, kapitalski del, ki je osreden v Nemčiji ne, in je zainteresiran za stabilnost, ali pa v Veliki Britaniji, ta osrednji del je pri nas umankal. In ker nimaš tega močnega družbenega interesa artikuliranega, se nam potem ta bajtarsko-anarcho-liberalen duh prenaša tudi v volitve, kar pomeni, da nikar biti organiziran dlje časa, ker če si dlje časa, je to zelo slabo. Se pravi, prednost naj imajo tisti, ki so neorganizirani, ki so od včeraj, ki niti ne vejo, zakaj gre, ker ti ne bojo nikoli naredili nobene škode. Ampak škoda, ki se dela, je pa škoda Sloveniji, ne? Ker politični prostor je tist, kjer je treba biti organiziran, kjer je treba za državo imeti močne koalicije navzven, ne, da se na hitro lahko rešuje kakšne probleme zlasti v kriznih časih in da se strateško postavlja premike znotraj države. Ne. Ker, a veste, nam nič ne pomaga, zdaj pride neka nova vlada, bo zastavila neke stvari, kaj dve let se bo učila, potem bo do konc mogoče dojela, zakaj gre in bo mandata konc. In Slovenija bo spet zgubila eno šanso, da se pozicionira tle v svetu, v tem delu sveta, za kakšen milimeter ali pa kukor ima nekega potencijala naprej. In to stalno zgubljamo. Ne? Mi relativno v tem evropskem prostoru zelo drsimo, ne uporabljamo svoje geostrateške pozicije in jo ne prenašamo svojo politično elito na dnevne rede, na svet Evrope in na evropske institucije. Zakaj po vajnem mnenju recimo je potem Bojan Požar štartil pa na drug način, ne, vstop v politiko z jasnim programom 33 točk, ne? Glede to, da pravimo, da novi obrazi vejo, da ne smejo nič ponuditi, ker potem so privlačni za ta del sredinskih volivcev, ti si rekel, Igor, opreznih riti oziroma teh begavčkov, 200 tisoč naj bi jih bilo v Sloveniji, ne? A je zgrešil pa s tem pristopom? Bojan Požar je prava stvar, se pravi populist v pozitivnem, se pravi, da zna prenašati, kaj se kuha med ljudstvom, artikulirati v zelo zanimiv program 33 točk in samo vprašanje je, ali, mislim, korist je svojim nastopom, po mojem, že pravzaprav političnemu sistemu povzročil. Zakaj? Ker širi Overtonovo okno. Če pogledaš, recimo, njegove točke programa so izjemno radikalne, ukinitev prispevka za RTV, radikalen poseg v pravosodje in s tem izziva te tradicionalne stranke. Jaz mislim, da dejansko, če primerjamo slovenski položaj pa položaj v Evropi, živimo v momentu populizma. In Bojan Požar je v nekem smislu tisti politični podjetnik, ki pravzaprav po mojem zaznal duh časa, ne samo evropskega, ampak tudi slovenskega, da potrebujemo spremembe, da je bilo dosti jamranja, kako se nič ne da in da je seveda vrgu na mizo en zelo prepričljiv program, seveda tisto, kar pričakuje človek, opravilno sposoben volilec, je, da bo znal artikulirati, kako doseči te cilje,
ki so po mojem tam enem 28 točk od 33 bi jih sam takoj podpisal in podprl. Ampak tisto, kar manjka, je seveda še kako s temi sredstvi, ki so mu na voljo, doseči te cilje. Ampak dejansko pa po mojem upam, da bo to, da bojo te volitve v duhu populizma, v duhu, kot so bile volitve pred 14 dnevi v Italiji, kot so bile v Avstriji, ne pa v Nemčiji, kjer se neke stare okostenele stranke, kot sta CDU in SPD, pravzaprav ne znata naslavljati pravih družbenih problemov. Okay. Igor, a se tebi zdi, da bo Bojan Opožarju uspel to artikulirati, tako kot pravi Bernard? Jaz mislim, da je ta Partljičeva ščuka, ki lahko malo razbrazda te slovenske umirjene politična razmerja, ki so pravzaprav plod trdnosti nekaterih centrov moči. In če hoče Slovenija v naslednjem mandatu vendarle malo premešati karte in da šanso tudi neki novi politični generaciji, da se to mora zgoditi. Zdaj, v koliki meri mu bo to uspelo, v koliki meri, je seveda odvisno tudi zdaj predvsem od njega, ker je nastopa z lastnim imenom, z lastno izkušnjo. Mi vemo, da je on v 80-ih letih bil v politiki, ne, da je bil v, da ima neko politično socializacijo za sabo, da v tem smislu tudi ni novo ime. Tudi ve, zakaj v slovenski politiki gre. Bomo videli, kako mu bo šlo. Ne? Se upravičujem, smo prišli do konca vdaje. Spoštovana gosta, najlepša hvala za vajene cenjene komentarje. Sem užival, tako kot vedno, verjamem, da tudi gledalke in gledalci. Po oglasih pa vam bomo pokazali, da k dragemu drugemu tiru sodi tudi najdražja maketa.